strani so sicer podobno kot objave, vendar je razlika v tem, da strani ne moremo dodeljevati v neke kategorije in strani niso prikazane v nekem časovnem zaporedju, tako kot objave, ki jih koristimo recimo za neke časovno zaporedne objave. Strani so pač za takšne vsebine, ki so bolj statične, se pravi, enkrat jih objavimo in potem so tam. To so kakšne strani, ki predstavljajo ali nas, ali našo dejavnost, mogoče stran s kontaktnimi podatki ali kaj podobnega. Imamo dva gumba, ki sta povsem z logičnimi imeni, dodaj novo stran ali pa uredi staro. Pri dodaj novo se nam odpre urejevalnik in pa tukaj lahko potem pač upišemo novo stran. Če pa kliknemo uredi, pa pridemo do že obstoječih strani, ki jih, ko se z miško postavimo na naslov strani, se nam odpre podmeni in jih lahko potem urejamo, brišemo ali pa odpremo na spletni strani in pogledamo, kako izgledajo v resnici.